Pozdravljeni v tretji epizodi Simple Life podcasta 12. junija 2020. Z vami sem Jure Pehar in nadaljujem temo prejšnje epizode, kjer sem govoril o tem, da vsako stvar dajte na svoje mesto. To se mi zdi, da še posebej velja za denarnico in ključe, ker sta dva predmeta oziroma skupina predmetov, ki jih največ prelagamo. Iz žepa na mizo, na pladenj, v torbico, na hrbtnik, spet v žep, spet na mizo, spet v žep, pač kar naprej prelagamo zadevo. In se mi zdi še posebej pomembno, da pri ključih, pri denarnici določimo mesto, kjer jih bomo imeli in se pol tega držimo. Da vedno, tudi če za 5 minut prideš domov, zadevo odložiš tja in s tem utrjuješ to navado, ki v bistvu gre samo za navado, da si rečeš, ok, to bom vedno odlagal na X mesto in potem odlagaš na to mesto. Jaz recimo ključe od stanovanja puščam kar v vratih, se pravi, ko pridem domov, zaklenem in valjda ključe dam še malo ven, zato da lahko še kakšen drug pride domov. Mislim, saj taka vrata imam jasno, da če so ključi noter, z druge strani ni možno vrat odpreti. Zdaj, mogoče imate že kakšni bolj moderna, ki lahko z obeh strani naenkrat odpreš. V glavnem, to so ključi od stanovanja. Druga opcija, oziroma kjer imam pa vse ostale stvari, je pa en pladenj na koncu hodnika, oziroma jaz ga imam kar v dnevni sobi, lahko ga imate tudi v kuhinji ali pa kje drugje, in na pladenj se pač vse odlaga. V bistvu lahko tudi vse ostale predmete, ki so v skupini predmetov, rečemo, ki jih nazadnje pograbiš, ki greš od doma. Se pravi, ključi, denarnica, telefon, sončna očala, labela, pač tiste stvari, ki jih res se najprej zrihtaš. Se zrihtaš, lepo spedenaš, pol prideš do tega pladna, da bi šel ven in pol pač greš ven in to je to. Si lepo poenostavil življenje, da imaš, preden greš od doma, zadnjo postajo in na tej postaji te počakajo čisto vse zadeve, ki jih rabiš dati v žepe, pa v torbice, pa na hrbtnike itd. Tako da lahko je še ena zadeva, lahko gledaš na to odlaganje teh ključev od denarnice in to na eno in isto mesto, kakor na to, da sebi v prihodnosti delaš uslugo. Oziroma jutrišnjemu tebi polepšaš dan, ker bo model zjutraj vstal, pa čisto zaliman bil in pol bo pojedel zajtrk in se bo mogel zmigati v službo. In če nisi ti danes, odložil ključev tja, ki si se odločil, da jih boš odlagal, pol bo jutri, čisto zaspan, pa ves tečen, pa spet fucking služba, pa to. In pol, kje so ključi? A še s tem se moram zdaj obadati? A ni mogel včeraj lepo dati ključev vsem in jaz ne bi bil problema zdaj. Tako da če na sebe tako na smešen način gledaš, kakor da si ti danes, pa ti jutri dve različni osebi, pol daj ti danes poskrb za to, da bo ti jutri imel fajn jutro. A ni ena najbolj bednih stvari, da imaš jutro, ko se ti ful mudi, pa si čisto živčen in, ne da si živčen popoldne, ampak si živčen zjutraj. Ker tako kar si se zbudil, vstal iz tople postelje in pol kar naenkrat moraš hiteti. Tako, fajn začetek dneva je fajn stvar. In iskanje ključev, pa kje imam stvari, pa daj meni se že mudi, ni neki dober. Ne vem, če sem lih v redu povedal, ampak mislim, da vsi veste, kaj mislim. Pač zjutraj je najbolj bedno, če se ti res nekam mudi, pa če si že takoj na začetku dneva živčen. In to je to, kar imam zapovedati o ključih pa denarnicah, pa tem, da jih enostavno najdeš. Tako da, kdor še ni prijavljen na nasvete oziroma na nove epizode, se lahko spodaj prijavi in uživajte do prihodnjič.